Yes, pa sem si nikaj zmislil. Jaz pa sem si nikaj zmislil. Jaz pa sem si nikaj zmislil. Da plesali bomo si in ga pili tri noči. Ja, lani sem zmagal, bi se pa sploh zahvalil našemu gasilskemu društvu, prostovoljnemu gasilskemu društvu Stopiče, ki vsako leto zelo dobro organizira z bogatimi nagradami to vsakoletno sekanje perhov. Lani je bilo zelo težko zmagati, letos pa vidim, da je konkurenca še hujša, da so boji še močnejši kot lani in jaz upam, da bo zmagal, pa verjamem, da bo zmagal najboljši. Že letos smo pripravili 300 jajc, tako kot jih pripravimo vsako leto. Na samem semaforju smo prišli do številke 104 tekmovalci. Samim obiskom smo, glede na vreme, izredno zadovoljni, saj se pozna, da je ta tradicija sekanja perhov v Stopičah padla na plodna tla. Samo sekanje perhov v Stopičah lahko štejemo med posebno prireditev v širšem slovenskem krogu. Je nekaj posnemovalcev, je pa tudi nekaj, ki imajo sekanje perhov pač na drugačen način. Mi smo ta način, tekmovalni način izpeljali skozi vsa ta leta, letos smo to že 23-tič in ta sistem, kot ga imamo, se nam zdi še najboljši. Prvi 6 točk, drugo mesto rok 7. Gašper. Iz njega še neki bo. Tekmovalec, dvakrat si se prijavil. Evo, ena nagrada, taka velika, pa to zate. Bravo, Gašper. Gremo, Pevčo Marko, Brkop, Simpa Judeš.